Živjo. Živjo, Jani in Janez in Mojca in Darja, lepo pozdravljeni, avtor skladbe. Povejte, kakšen pa je vaš odnos, Jani, do ljudske glasbe? Zdaj so strokovna žirija so povedali, kakšen njihov odnos do popularne, kaj pa vice versa? Ljudska glasba je pravzaprav mati glasbe, ne? Zato tudi mi zelo spoštujemo. Moder tudi, odgovor, ja. Na nastopih naših doskrat kar po ljudsko zapojemo, smo vsi pevci. Vidim, da uporabljate tudi, no, harmoniki že dolgo časa ni bilo v takšni zasedbi na našem odru. Ja, to je bilo pač čisto slučajno, tako mat je nastal, ne vem, kar enkrat enega večera lepega v pižami in se kar spomnil, mogoče bi pa harmonika ustrezala in ko smo probali, je super zvenila. No, bomo videli, kako zveni komad napisan v pižami, zapela ga bo Mojca v živo seveda in prva tekmovalna skladba z naslovom In vsa gorim in skupina Dežur, prosim. Njega bi, on mi pravi, prepozno je.